Pozdravljeni, sva Rok in Matic in danes se boste z nama naučili nekaj novega. O čem se bomo učili, pa boste zvedeli malce kasneje, saj je še skrivnost. Kot lahko vidite, tukaj nekaj črk med danimi črkami manjka. Ali mogoče veste, katere črke manjkajo? Kot prvi namig vam lahko povem, da je to nekaj, kar lahko oblečemo. Sedaj bi vam verjetno že uspelo ugotoviti kakšno črko, zato vam bo malce pomalo. Morda že sedaj veste, o čem se bomo pogovarjali. Po mojih izkušnjah mislim, da ste že ugotovili. Prav imate. Danes se bomo pogovarjali o narodnih nošah. Naše geslo je narodna noša. Sedaj, ko veste, o čem se bomo pogovarjali, imam za vas nekaj vprašanj. In sicer, ali veste, kaj je tole na sliki? Kaj ima sta oblečeno moški in ženska? Tako, pravilno. To je narodna noša. Ali poznaste mogoče kakšno narodno nošo? Ste mogoče že videli kje narodno nošo in mogoče prepoznate, katera narodna noša bi lahko bila na desni strani? Seveda pa so ta oblačila, lahko bi rekli, malce ven iz mode oziroma jih vi ne videvate toliko. Mogoče vprašate svoje starše in prastarše, ali oni imajo mogoče celo doma kakšno narodno nošo. Če tudi ne poznate nobene narodne noše oziroma je še niste videli, ste lahko brez skrbi. Saj se bomo danes skupaj naučili o tem, kakšne vrste narodnih noš poznamo in sicer tudi, kako izgledajo. Kot je Rok rekel že malce prej, se bomo danes pogovarjali o narodnih nošah. Za začetek pa mogoče, kaj to narodne noše sploh so. Danes bomo spoznali narodne noše v Sloveniji. Narodne noše so preobleke ljudi, ki z načinom oblačenja ob posebnih priložnostih želijo poudariti svojo narodno pripadnost. Slovenija ima glede narodnih noš zelo bogato izročilo, saj se od pokrajine do pokrajine razlikujejo. In smo že pri naši prvi narodni noši. Ne boste zvedeli kar naravnost, o kateri noši se bomo pogovarjali, vendar bo vaša naloga, da to ugotovite. In sicer, pripravite se, saj boste poslušali pesem. In morali boste ugotoviti, kako je naslov te pesmi, hkrati pa boste morali naslov povezati z narodno nošo. No pa poslušajmo. Niște drug ne pui de-s mano, niște drug ne pui de-s
Mislim, da niste imeli prevelikih težav ugotoviti, kako je naslov te pesmi in o kateri noši se bomo pogovarjali. Verjetno ste imeli prav. In seveda, naslov je Jaz pa pojdem na Gorenjsko. Sledično pa se bomo pogovarjali o narodni noši, ki izhaja iz Gorenjske. In smo pri gorenjski narodni noši. Pogledali si bomo sestavne dele moške gorenjske narodne noše. Začnimo. Hlače oziroma po gorenjsko bi rekli irharce. Kot lahko vidite, moški na sliki nosi irharce, ki so rjave barve. Velikokrat nosijo tudi irharce črne barve. Nato sledijo visoki škornji nad koleni. Včasih, kot lahko vidite na sliki, so tudi pod koleni, nizki škornji. Sledi bela srajca, nato pa sledi telovnik, ki je čez srajco. Gorenjci temu pravijo lajbč. Lahko vidite na sliki. Nato sledi nagelj, ki ima zataknjenega črn klobuk, na koncu pa v roki drži dežnik oziroma gorenjci temu pravijo marela. Sedaj pa si bomo pogledale še ženski sestavni del gorenjske narodne noše. Na začetku začnemo z čevlji oziroma škornji, kot lahko vidite, ki so nizki in so črne barve. Nato sledi krilo, nato pa sledi predpasnik oziroma sklepanec, kot lahko vidite. Sklepanec predvidevam, da je za vas nova beseda, zato si jo zapomnite. Nato sledi bluza, ruta, ki je ovita okoli vratu, ter na koncu spet nova beseda, avba. To nosijo ženske na glavi. In smo že pri naslednji narodni noši. Seveda imava tudi sedaj za vas manjšo uganko, in sicer lahko vidite zemljevid. En del zemljevida je obarvan z rdečo barvo. Ali mogoče veste, kateri del Slovenije je to? Ga poznate? Za tiste, ki ste ugotovili, odlično. Za tiste, ki pa mogoče niste, pa vam povem jaz. To je Bela krajina in sedaj sem prepričan, o kateri narodni noši se bomo pogovarjali. Tako je, pogovarjali se bomo o belokranjski narodni noši. In smo pri belokranjski narodni noši. Sedaj si bomo pogledali sestavne dele moške belokranjske narodne noše. Moški so nosili pletene ohlapne hlače, ki so bile bele barve. Po njihovo so bile to bregeše. Predvidevam, da je za vas to nova beseda, zato se le zapomnite. Nosili so tudi črne ali rjave škorne. Poleg tega so nosili tudi belo srajco, kot lahko vidite, okoli pasu so imeli rjav usnjen pas. Okoli vrata so imeli rdečo rutico. Na glavi pa so imeli črn klobuk, ki so ga okrasili z zelenjem. Sedaj pa si bomo pogledali še sestavne dele ženske belokranjske narodne noše. Ženske so na glavi nosile bele rute. Nosile so tudi belo krilo iz bombaža, njihov predpasnik, ki je bil bele barve, so si v nekaterih različicah in za posebne priložnosti poškropile in zložile v gube. Pas, ki so ga nosile, je bil rdeče barve. Rdeče barve pa so prav tako bile nogavice. Obute so imele črne ali rjave čevlje. Neporočena dekleta pa so na glavi nosila tudi vence. Zdaj pa smo pri zadnji narodni noši, in sicer mogoče veste, o kateri noši bi se na koncu še lahko pogovarjali. Lahko vam dam nasvet in vas usmerim proti morju.
Verjetno ste s tem namigom ugotovili naslov naše zadnje narodne noše in res je. Kot zadnjo narodno nošo si bomo pogledali primorsko narodno nošo. Na sliki pa lahko vidite na desni strani moške, oblečene v nošo, na levi strani pa ženske. Kot zadnje vam bom razložila še moško primorsko narodno nošo. Moška noša je vsebovala temno modre in črne obleke z rdečim robom. Ta rdeči rob je njihov prepoznavni znak. Nekateri so imeli dolge hlače, telovnik in suknjič, drugi pa podkolenske hlače, barvne nogavice in so bili brez suknjiča. Značilnost te noše pa so telovniki oziroma kamižoti. Predvidevam, da so kamižoti za vas nova beseda, zato si jo le zapomnite. Na to so moški imeli tudi nogavice, in sicer ali so imeli barvne ali pa bele. Kot lahko vidite na sliki, so imeli bele zokne. Na to so na glavah imeli tudi slamnike, ki se imenujejo frikindiš. Tudi to je, predvidevam, nova beseda za vas in si jo zapomnite. Na koncu pa so imeli obute tudi čevlje. Kot lahko vidite, bili so črni barvi in bili so nizki. Sedaj pa vam bova opisala še sestavne dele ženske primorske narodne noše. Ženske so imele oblečene bele nogavice, ki so bile različno nabrane, kar pa je pomenilo, da so bile tudi različno premožne. Tiste ženske, ki so imele zelo nabrane nogavice, je pomenilo, da so zelo premožne. Nosile so tudi krilo, ki je tudi kazalo na to, koliko je bila ženska bogata. Nad krilom pa so nosile tudi predpasnike različnih barv. Značilnost tega pa je, da so bili ti predpasniki svileni. Značilnost ženske noše je v tem, da so nosile veliko nakita. Okoli vratu so nosile tudi bele rute. O posebnih dnevih pa so nosile tudi šopek obmorskega cvetja. Razložila sva vam vse narodne noše, ki sva jih imela pripravljene. Sedaj pa naju zanima, ali mogoče še vi poznate katero drugo slovensko narodno nošo. Ne glede na vaš odgovor, vam bom še jaz in moj kolega Rok povedala za nekaj primerov drugih slovenskih narodnih noš. V Sloveniji poznamo še dolenjsko narodno nošo, koroško narodno nošo, prekmursko in štajersko narodno nošo. Ali mogoče veste, kako izgledajo te noše? Če mogoče ne veste, vam bom jaz pokazal. In sicer, tule lahko vidite dolenjsko narodno nošo. Zraven je koroška narodna noša. Kot lahko vidite, je kar nekaj razlik med tema dvema nošama, kar pa napove le, kako zelo pestre so slovenske narodne noše. Sedaj pa imava za vas še prekmursko narodno nošo in štajersko narodno nošo. Sedaj pa imamo za vas na koncu še eno manjšo uganko. In sicer spet morate poslušati pesem, ki vam bomo zavrtela. Pozorno poslušajte, saj se bomo na koncu o njej pogovorili. Čeprav že stara, baržunasta in žametna.
kapica, rdeče vizena, oj gumbe mause iz srebra. A na verišci veliko uro in dva srebrna tolarja. Upam, da mi je pesem bila všeč. Sedaj pa me zanima, ali mogoče veste naslov te pesmi. Ali mogoče tudi veste, kdo jo izvaja? Kako se imenuje ansambel, ki izvaja to pesem? Mogoče nekateri veste, mogoče tudi ne, pa vam jaz povem. Ansambel se imenuje Ansambel bratov Avsenik, naslov pesmi pa je bil Narodna noša. Mogoče ste naslov pesmi le vedeli, saj smo se pogovarjali celo uro le o narodnih nošah. Sedaj pa me bolj zanima, kako ste poslušali. Ali mogoče veste, katere inštrumente smo slišali na posnetku? Mislim, da ste nekaj inštrumentov ziher ugotovili. Tiste, ki pa niste, vam povem jaz. Slišali smo trobento, bariton, harmoniko, klarinet, kitaro ter seveda slišali smo petje. Sedaj pa me še zanima, ali je bila pesem vesela ali je bila pesem žalostna. To verjetno ni bilo težko, imate prav. Bila je vesela. Sedaj pa me še zanima, ali je bila pesem hitra ali je bila malce bolj počasna. Kaj pravite? Mislim, da tudi tukaj niste imeli pretiranih težav. Pesem je bila hitra, res je. Sedaj pa me zanima kot zadnje vprašanje, kakšna se je vam zdela pesem? Vam je bila zanimiva? Ali vam je bila dobra? Ali vas je pritegnila, ko ste jo poslušali? Ali vam je mogoče bila dolgočasna? No, upam, da ni bilo slednje. In da vam je pesem bila všeč tako, kot je bila meni. Prišli smo do konca in rada bi se vam zahvalila za vaše sodelovanje in vas lepo pozdravljava. Lepo bodite.